Kratek, samo se mi zdi pomembno, ker jaz mislim, Ivo, da si razumel več, kot je bilo rečeno danes tukaj. Iz te tvoje izjave o Habsburški monarhiji bi se dal sklepati, da razumeš, da se nekateri zauzemajo, da bi ne bili v Evropski uniji. Jaz tega nisem razumel, tudi sam tega nisem rekel. Ja, če mislimo, da so tam sami idioti, ki je treba misterirati in tako naprej, Verjetno se o tem strinješ, da nekateri pa so tega vredni. Ne? Nismo rekli vsi, ne? Ampak nekateri pomeni, da so, tako v Sloveniji, kot tam tega vredni. No, sej. No, red bi to rekel. Ne? Ta presenetila me pa sploh to je ocena o tem, da je ta, da mora reči, kritičnost, ki je bila danes izražena, izraz slovenskega destruktivnega ozračja. Tukaj se mi zdi, da se pa tišu predaleč. No? Ne? Ker vendarle izraz tega ozračja so tudi Paul Krugman, Jozef Štiglic, George Soros, Brad DeLong, če naštejem nekaj znanih, najbolj znanih ekonomistov v svetu, in tudi vseh tistih 700 evropskih ekonomistov, ki je podpisalo pred dvemi leti tisti manifest 20 let, ne vem česa, že ne spomnim se zdaj točnega slova, ker so problematizirali te temeljne postavke, ki jo ta tako imenovana trojka vodi. In do tega jaz verjamem, da se tudi ti kritičen. No? Do te politike ne? In da če stopa o tem, da bi stopali iz Evrope ali da je bila napaka, da smo šli v Evropo, ta trenutek še ni mogoče reči. Ne? Tudi to, da je bila napaka, da ste šli v evro, tako koncipiran kot je, cela vrsta teh ekonomistov isto trdi. Ne? Da pa je danes izstop iz evra nekaj, kar si je izjemno težko zamisliti, ker ima to svojo ceno, potem, ker se notri pa tudi velja. Ne? Ampak to so vprašanja, ki so veljavne resne debate, so predmet resne kritike od zelo resnih ljudi in mislim, da je prav, da to tudi se tukaj sliši. Samo da citiraj Mraka tudi, citiraj Menzingera, citiraj kakšnega domačega ekonomista, ki pa se ne strinja s Krugmanom. Ne, od teh, ki se ne strinjajo s Krugmanom, jaz ne poznam v Sloveniji. Ne? Mrak se na te ravni ne spušča, ostaja zelo na ravni teh monetarističnih teorij in praktično ne gre v debato z Krugmanom. Imaš pa lep primer človeka, ki je popolnoma obrnil ploščo, ne? Jožeta Podamjana, ne? Ki so ga ravno ti ljudje, o katerih sem jaz govoril, in s tem, ko jih je začel učitati, prepričali, ne? Da je zelo spremenil svoje stališče in odnos do te politike. Sicer pa, da bi kdo v Sloveniji šel izrazito v ne mora reči, idejni ali pa strokovni spopad z temi ljudmi, pa jaz ne poznam. Hvala, Bogdan. Še Gregor je prosil za repliko.